Dobro jutro, mogoče me ne vidite. Čekajte, ura je 6. No, zdaj sem se zbudil, gremo na video. Ni nekdo na prakso. Si delal make-up. Jaz, pa... Moj? Smo pa rekli, da gremo tati zjutraj. Tako da... Ga moram še zbuditi. Tež bomo šla, veš. Ko? Tež bomo šla k manj. Kolik je ura? 10:06. 27. Iči se zbudim. Pol, prosim. 60 minut, zbudim se. Pol. Čez 15 minut. Si že vedel, ne? Kolik je ura? 15 čas. Kolik? 5 do pol. Lahko vsaj čaj spijem. Spravo sem ga spojsle. Juhej. Ok, ful je megla, ne se ne vidi. Ura je pa... Pol sedmih, tako da... Gremo tečiti. Bo. Ajde ga. Ok. Vmes, jaz sem štartil sam. Sem se začel s tekom, pa je pa še maj pršel. Pa je pa kakem drugem, tretjem kilometru. Mislim, ful je me gledal, tako da... Ja, se mi je... Na polover imal nabral. No, zdaj gremo jest. Pa pa narediti vaj za moč. Danes dvorana ne dela, zato je preširno dan. Sem da nekaj še... Wow. No, dobro je. No, tam zdaj še malo še je, tam najdem Maja, ki ne vem kje. Ok, že vidim Maja. Evo ga, našega Majča. Veš, kar si pri. Ja? Ja. Ovo, čestitam, da si se... Ostal ob... Daj, smo se ostala. Ne. Dobro, ti se enih 20 minut kasnijem, bo je dobro. Ej, ampak ni dobro, ko zdaj gremo i jest. Ja. Bom nama jest nekaj naredil, prav? Ja, kažem se. Le, kak je laske si ga naredil. Ne, ne, tu si sam. Jaz nisem pomagal pri te. Zdaj malo čajčkama. Pa si bomo šlo naredit za jest. Pi. Ko je že brez zobi. Jo, imam zube. Ja, pa kipa si imam. Imam pi. Pa da pobiti sosed gremo, ker ne gremo še zelo, pa gremo počasi jaz, ker sem jaz že mečko nočen. Evo ga majčos. Izvali. O, dankeš. O. Tep še nisem dal proteinu. Mislim, tep sem dal manj proteinu, zato ker jih še nis nikoli jedel. To so protein. Tule. Smej, da je to kakao. Tule moraš ti fajn zmešati, pa popapati. Razumeš? Razumeš. Zmešati moraš. O, to je toplo. Jaz pa imam malo več proteinu. Jaz zdaj si moram če kavo na to čeknoto. Evo ga. Kavica. Tole. Pa to. Nema kave. Si že probil? Dobar? Jo. Či se jaz? Jo. Zabavaš? Ne. Ok, dobro. Sem vesel, da je to še. Dobro. Potem imamo še en trening. Gremo še en workout užgat. Ok, zelo gremo narediti workout. Zdaj imam pa v planu, ker je Nina še na praksi. Nekaj moram narediti za peti predmet. Pol malo bom zadil to video. Tale, ko ga imam zdaj že. Si majčo, jaz še kar to delam, mislim, zdaj sem šel že na nekaj druge delat, musko poslušam, tako da ja. Živeli. Kaj to špiraš jaz? Rocket League. Rocket League, ja. Wow. Ne vam pokažem, kaj sem
pripravil za gosilo, v bistvu kaj delam še. Perutničke, krompirček, sem se tle dolje ne vidi nekaj dobro, ampak krompirček. Pol pa še solatka. Zdravom gledam pa še Brooklyn Nine-Nine. Če vidite Brooklyn Nine-Nine. Ti ne veš, ne? Kaj ne vem? Itak ne vem. Ne veš? Ne, in me v bistvu kar malo, kaj me strah? Sorry. Lako že dabar? 3, 4 zdaj. Oh. Kaj je tam? Koga? Kaj? Ja! Kaj? Oh my god! Dej odpri. Kolik je to? Ok. Dej ubrn. Ok, tole je pa... Ubrn. Tole je pa pač... Nina in B! Kaj? Ne! Kaj? Oh my god! Kako imaš ti izga? Jaz imam... Bjeno plesnino? Kako dober! Moram ga probati. Ne, lej, čak, lej. Vidiš? Tvoj medvedek kliče mojega medvedka. Oh my god! Kaj? Kako dober! Zabijet, ej, jako hod. Kako bombon, okej. Pa, še nalepka. Tom domrčuje. Mogo, sem to spod. Demena na drugo. Kaj? Vibara se. Sem še če vidim. Kako so to pravi? Da, pulno. Kako dobro. Sem tam tud. Jaz bi si mogla zamenjati. Hvala. V bistvu me je Nina presenetla z... Valentine's kolekcijo 2021 od znamke I Am Panda. In delo je take zelo luškane puloverje, spod za Valentinovo. Imate jih pa tudi na njihovem Instagramu, jih bomo spodnji, ne, kako značila. In si lahko grete jih pogledati, imajo jih v beli barvi, lahko so oba v črnem, lahko je pa en tudi v črni barvi, pa en v beli barvi. Ampak ja, mi dva smo si vzela v beli. Ti si nam vzela. Oziroma jaz. Zadi za poloverjem so nama pa tudi naredili special. Malo obrano. Ja, Nina x Beno. So nama naredili custom poloverčke. Če še nimate darila za Valentinovo, res pejte si pogledati njihov profil. Jaz bi bila zelo vesela s takim darilom. Ja, si me videla. Mislim, si bil. V bistvu je ful dober material. Ja, material je Materiali dober. Svetovan. To je pa tudi to za ta video. Zdaj upam, da je bil všeč. Ne pozabite se naročiti na moj kanal. Followati me na Instagramu, na Snapchatu dodati, na Twitter. Vse imate tlele. Tako da se vidimo v naslednjem. Peace.